pot na mojem zemljevidu jasno kaže, da se tukaj, prav tukaj nekje, peče odličen kruh. Kje? Voham ga. Na, izvoli, Kakadudu. Dober tek, zjutraj pečen, samo zate. In tudi mi ga bomo spekli, je tako, otroci? Že moja babica je pravila, da je peka kruha prava umetnost, zato se moramo nanjo ustrezno pripraviti, obleči in priskrbeti vse potrebne pripomočke. Da o sestavinah sploh ne govorim. Zdaj mi pa povejte, ker vidim, da to že vse obvladate, kaj rabimo, da mi spečemo kruh? Vodo, moko, kvas. Bravo! Kaj mislite, da moramo tle noter dodati, da ta kvasec zraste? Jaz imam zelo rad sladko. Tudi ta kvasec rabi sladkor, moko in vodo, da se bo napihnil. A vi verjamete, da bomo z tega dobili še enkrat več mase tle noter? Ja. In kam bomo potem to dali za? V posodo. V posodo bomo stresli ta kvasec. Se pravi, peka kruha čisto preprosta. Rabimo vodo bomo solili in rabimo kvasec. In to je vsa umetnost. In rabimo kaj še tretjo stvar? Moko. Moko rabimo, res je. Brez moke seveda ni kruha, pa brez pridnih rok tudi ne. Vsi zelo zavzeto gnetemo testo in kmalu zamesimo nekaj lepih hlebčkov. Sol, doma mleta moka. Kakadudu, kako diši. Da diši, praviš. Po čem pa? Dragem uvoženem parfumu, kolonski vodi ali egzotični dišavi iz neznane dežele, a? Kakadudu, no, nisi ravno v pomoč, veš? Kako da ne? Jaz sem poznavalec kruha vendar. Poznavalec kruha? A ja? Kaj pa je tole? Pa to je skorjica. Ja, to vem, ampak zakaj tukaj? Kakadudu? Kaj? Je tole tvoje? Ne, no. Pravzaprav nič več moje, če smo natančni. Pepe, glej, tukaj še en košček. In tule še eden kakadudu. A imaš tudi ti rad samo mehko sredico? Ja, če pa najboljša. Saj sem rekel, da sem poznavalec. Ja, prav imaš, tudi meni je sredica najboljša, ampak to ni ravno pametno ravnanje s hrano. Naslednjič vzemi samo toliko, kolikor lahko poješ, prav? No, prav. Da ostankov kruha ne vržemo stran, lahko naredimo kruha v narastek. Mi doma naredimo polpete. Ja, ali pa cmoke. Same odlične ideje. Ampak koliko časa se pa peče kruh? Ja, okoli 1 ure. Ja, potem pa v 5 z njim, no, mudi se nam.